Cepljenje proti gripi in COVID-19. Epidemiološko stanje najslabše doslej. S prizidkom do dvodelčne osnovne šole. Socialni demokrati pred zgodovinskim letom. Ob obletnici smrti komandanta Staneta. Leto dni medvoškega prostoferja. Lepo pozdravljeni. Današnjo informativno oddajo začenjamo s prispevkom o sobotnem množičnem cepljenju proti gripi v zdravstvenem domu Medvode. Res pa je, da je večina ljudi v dolgi koloni prišla po tretji poživitveni odmerek proti COVID-19 ali pa, kot je bilo tudi možno, po oba odmerka. V tem primeru, torej, če so prejeli obe cepivi, so morali zavihati rokave na obeh rokah. Kolona čakajočih pred zdravstvenim domom Medvode je bila okoli 9. ure najdaljša. Vprašala najprej, koliko časa že stojite v tele vrsti? Ja, dobro uro. Pa je bil še daleč stran od vhodnih vrat. V zdravstvenem domu Medvode so tak odziv pričakovali. Ja, pa moram reči, da kar ja, da smo pričakovali glede na situacijo trenutno, ki se dogaja. No. Tako da smo sicer pričakovali malo večjih za gripo, ampak jih večina za COVID. Kot rečeno, je tokrat še več ljudi kot na cepljenje proti sezonski gripi prišlo po tretji poživitveni odmerek proti COVID-19. Odločajo se tudi tisti, ki so bili cepljeni z vektorskimi cepivi, za katere velja, da mora miniti od zadnjega odmerka vsaj 2 meseca. Vsi tisti, ki so bili pa cepljeni z mRNA cepivom, se pravi Pfizer ali Moderna, pa se lahko s poživitvenim odmerkom cepijo vsaj 6 mesecev po osnovnem cepljenju. Ste se prišli cepiti proti gripi ali po poživitveni odmerek? Poživitveni odmerek. In doslej ste se cepili s katerim? Tretjim. Ampak katerega proizvajalca? Pfizer. Pfizer, ja. In kako, da ste se odločili še za tretji odmerek? Ja, zaradi varnosti, zaradi sigurnosti. Ne, pač tako zaupam v znanost. Ste se prišli cepiti proti gripi ali po tretji poživitveni odmerek? Poživitveni. Tretji. Kako, da ste se odločili za to? Ja, zato, ker me skrbi, ne, da ne bi zbolela. Proti COVID-u, ja. Proti gripi sem se že, ja. Gre za poživitveni odmerek ali prvi odmerek? Ja, poživitveni. Prej ste se cepili s katerim proizvajalcem? Pfizer, mislim, ja. Ja. Odločili ste se tretji odmerek, zakaj recimo? Zato, ker nekako priporočilo vse stroke oziroma odgovornih za cepljenje. Tako da zaupamo in pač to je edina informacija načeloma, na podlagi katere se lahko odločim. No, tako da. Poživitveni odmerek. Doslej ste bili cepljeni s katerim proizvajalcem? Z AstraZeneca. Ja. Zakaj mogoče ne za gripo? Ste se odločili, da pač ne? Nekako razmišljamo v tej smeri, ko naši družini nihče nikoli ni imel gripe, pa smo pač razmišljamo, da bo mogoče tako v redu ostalo naprej. Odločili ste se, da se cepite proti gripi ali po tretji poživitveni odmerek? Oboje. Ja, tako službo imam, da je iz preventive bolj pametna. Ne? Ja. Cepljenje proti sezonski gripi ne izključuje cepljenje proti COVID-19 in obratno. Stroka je menda prepričana, da se lahko izvede tudi sočasno. Cepljenje proti gripi in pa poživitveni odmerek se lahko opravita sočasno. Seveda pač vsako roko pač en odmerek, a ne? Ampak ni pa nobenih kontraindikacij, ki bi govorile, da se ne bi smelo cepiti sočasno. Glede na to, da ste že imeli eno množično takole akcijo, so bili kakšni odzivi, ja, imeli smo, ne vem, tako in tako reakcijo, ste dobili kakšne povratne informacije, kaj se dogaja, recimo? Zdaj, da bi bilo neke hujše reakcije, ni bilo povratne informacije, po večini pa boleča roka, seveda, ne, ker je to le poseg v telo. Na cepljenje proti gripi se ni bilo in se tudi prihodnje ne bo potrebno naročati. Cepljenje še posebej priporočajo kroničnim bolnikom, starejšim od 65 let, otrokom starim od 6 mesecev do 2 let, nosečnicam in osebam z izjemno povečano telesno težo. Potreben je en odmerek, razen za otroke mlajše od 9 let, ki še nikoli niso bili cepljeni proti gripi, ki pa praviloma prejmejo 2 odmerka s presledkom najmanj 4 tedne. Zdaj proti gripi do danes nekaj čez 400
cepljenih v občini Medvode. Moram pa povedati, da se cepljenja v cepilnem centru poslužujejo tudi ljudje sosednjih občin, kar bi si želela, da bi bilo pač za občane Medvod, da bi bilo malo več interesa, ne, med občani, ker tudi na poživitveni odmerek hodijo iz sosednjih občin. Ne. Tako da, dajmo občani. Kljub temu, da je možno hkratno cepljenje proti gripi in proti COVID-19, pa so se v zdravstvenem domu Medvode za voljo boljše organizacije dela vendarle odločili, da bo jutrišnje množično cepljenje proti gripi med 14.30 in 18. uro namenjeno zgolj cepljenju proti gripi. Ponedeljkov in torkov termin za cepljenje proti COVID-19 pa so razširili na vse dni v tednu, še v sredah in četrtkih med 12. in 15. uro in v petkih med 12. in 14. uro. Cepijo le s Pfizerjem. Pojasni, da bi ga zmanjkalo, pa menda ni. Zaenkrat ne kaže, da bi nam ga zmanjkalo, tako da smo dobro založeni. Od 22. novembra se bodo hitri antigenski testi, ki so sedaj po novem spet brezplačni, začeli izvajati v kontejnerju pred zdravstvenim domom Medvode in ne več v Goričanah. Izvajali pa se bodo še vedno ob ponedeljkih od 6.30 do 10.30 ure in ob sredah od 16.30 do 19. ure. Dodatne termine za cepljenje proti COVID-19, ki jih je glede na situacijo uvedel zdravstveni dom Medvode, so pozdravili tudi vsi prisotni na torkovi koordinaciji v športni dvorani Medvode. Gre za skupno koordinacijo civilne zaščite Medvode s predstavniki javnih zavodov in ustanov. Glede na to, da je trenutno aktivno okuženih več kot 320 občanov, več kot kadarkoli doslej, je stanje alarmantno. Apel z koordinacije pa je, da je potrebno poskrbeti za varno okolje vseh. Glavna tema koordinacije pa, kakšne so razmere v posameznih javnih zavodih in ustanovah. Mi smo včeraj odkrili eno pozitivno stanovalko. In posledično, ali kadrovsko še lahko obvladujejo stanje. Imamo bolezni rok in nog, imamo norice, imamo viroze. Imamo karantene zaradi staršev. Kako na njihovo delo vplivajo novi oziroma stari ukrepi vlade za zajezitev širjenja COVID-19? Pričakujemo, da bo z stopnjevanjem ukrepom prišlo tudi do več kršitev, pa več prijav. In tudi, kako jim lahko pri tem pomaga občina oziroma civilna zaščita Medvode. Mi bomo odpovedali v bistvu vse prireditev, ki v odloku niso naštete kot izjeme, se pravi, karkoli ni kulturna ali športna prireditev. Dejstvo namreč je, da vlada epidemije ni razglasila in posledično del svoje odgovornosti ponovno preložila na lokalne skupnosti in javne zavode. Civilna zaščita Medvode je včeraj na številne naslove vse potencijalne organizatorje različnih prireditev zato naslovila enoten apel. Pozvali smo večino pravnih subjektov, društev, zavodov, podjetij, verskih organizacij, ki se odločajo za razne organizirane prireditve, bodi si za, samo za interne dogodke, bodi si tudi za dogodke z zunanjo javnostjo v luči novega odloka, ki ga je izdala vlada. In sicer apeliramo na vse, prosimo jih, da razmislijo o tovrstnih organizacijah, ali je to potrebno, lahko mogoče prestavimo za kakšno boljše obdobje, ko ne bo širitev, se pravi virusa oziroma nalezljive bolezni, tako velika. V zadnjih mesecu pa pol se soočamo z precej visokim številom dnevno novo okuženih, tudi pač skupna številka aktivno okuženih je v Medvodah velika, preko 300 občanov je v tem trenutku pozitivnih oziroma okuženih z virusom. Tako da resnično apeliramo na vse, da zagotovijo varno okolje za vse. Celoten apel je usmerjen v zagotavljanje varnosti za vse občane, ki pa tako Gomboši morajo tudi sami dodati svoj kamenček za varno bivanje. V občini Medvode že od februarja 2020 potekajo koordinacije, delovne skupine in pa vseh vodstev javnih zavodov, javnih socialnih zavodov, v kateri je župan določil, se pravi, ključne subjekte in pa skupine, v katerih koordinirano in pa načrtovano sprejemamo odločitve za boljši vsakdan naših občanov. Cilj vsega skupaj je tudi vladnih ukrepov, občinskih, vseh, je varnost. Zagotovo je varnost, varno delo, varno življenje, varno okolje, ki bo oziroma ki nam omogoča preživljanje kolikor toliko normalnega vsakodneva.
tudi naš izrazit cilj v dveh letih in pa posebno zdaj, in ko se apelira za tem dopisom, je varnost. Tokratni vladni ukrepi pa so najbolj posegli v delo osnovnih šol oziroma med tistimi, ki najbolj občutijo ukrepe, so prav učenci. Pričakovano, kot so tokrat poročali ravnatelji vseh štirih osnovnih šol, so ukrepi in posledično tudi sami doživeli številne odzive strani staršev. Da virusa ni, da so bolnice prazne, da kaj delamo paniko in tako naprej, da bomo itak ravnatelji za vse odgovarjali na sodiščih, mislim, prihajamo. To so seveda skrajni odzivi. V kakšni smeri gredo mogoče pripombe staršev? Ja, starši se sprašujejo, se najbrž vsi mi, a ne, o učinkovitosti nošenja mask in o učinkovitosti cepiva tudi, ne, in o, bom rekel, zdravstvenih posledicah nošenja mask in cepljenja. To je relativno neraziskano področje. In tukaj je veliko različnih mnenj. Starost oseb, ki morajo izpolnjevati pogoje PCT, se je iz 15 znižal na 12 let. Maske, in to vsaj kirurške, morajo nositi vsi učenci, tudi tisti prve triade sicer. Maske morajo nositi sicer, moramo se organizirati tako, da so pač meter pa pol oddaljeni od ostalih. Kar pravzaprav ni, bom rekel, nobena stigmatizacija, tako se moramo organizirati tudi odrasli, ko smo na javnem mestu. In še s 15. novembrom naj bi prostovoljno samotestiranje doma zamenjalo obvezno samotestiranje v šoli. V torek so ravnatelji še nekaj upov polagali včerajšnji spletni sestanek s predstavniki šolskega ministrstva in Nacionalnega inštituta za javno zdravstvo. S kakšnimi dilemami v tem trenutku se ukvarjate? Dileme so vezane predvsem na populacijo, s katero delamo. To so majhni otroci. Za njih je problem držati meter in pol razdalje. Za njih je problem imeti masko, predstavljati si enega učenca prvega razreda, ki pride že v jutranje varstvo, teoretično lahko pride v 6:30, lahko je do 4:30 v šoli. Kdo ima res lahko toliko časa neprekinjeno masko? To je tako majhna populacija, ki ne razume posledic, če se ne drži teh ukrepov. In to je problem, bi rekel, izvajati. Poleg tega so še čisto logistični problemi, recimo z tem testiranjem na vsake dva dni v šoli. Pustimo ta čas bomo že nadoknadili, ko je na račun ur, ampak nekoliko prej se je ta še učenec družil z vsemi ostalimi pred šolo in potem nenadoma ugotovimo, da je pozitiven. Lahko torej direktno ta razred pošljemo v karanteno. Kaj ni bolj logično, da bi nam starši od doma javili, naš otrok je pozitiven, ne bo prišel v šolo in bi bil ta razred po narekovaji rešen karantene. Dvom v smotrnost samotestiranja v šoli sicer obstaja, ne obstaja pa dvom v sposobnost samotestiranja učencev. Bi bilo bolje doma, ampak pri nam izhajamo iz mnenja, da otrok to zmore. Otrok je zelo učljivo bitje, hitro se nauči, igrajo igrice, ki jih jaz ne znam igrati, pa se ne bi znali ne palčke v nos dati, pa temu skoraj ne verjamem. Pa recimo res, prvi razredi, drugi razredi, da bojo rabili pomoč, ostali pa ne več. Ravnatelji opozarjajo tudi, da se je povečalo število staršev, ki bi svoje otroke radi izobraževali od doma. Šolanje od doma, po mojem mnenju, tudi slučajno ni tako učinkovito in, bi rekel, uspešno kot šolanje v šoli. A ne? Otroci izgubijo saj nek socialni del, če se tako šolajo. Zakonsko gledano je pa seveda, to se lahko organizira na začetku šolskega leta, ne pa sredi šolskega leta. Ravnatelji so rekli tudi odločen ne pobudam staršev, da bi učitelji poučevali tako v razredu kot tudi na daljavo tiste učence, ki iz takih ali drugačnih razlogov ne bi prihajali k pouku. Ko jaz sem prebolil COVID in ne priporočam, 2 tedna sem bil v postelji z temperaturo višjo 39 stopinj, imamo delavko, ki je bila 40 dni intubirana, ki se je pravzaprav borila za življenje, katere življenje visilo na nitki. Lahko samo priporočam cepljenje.
Na zadnji dan prejšnjega šolskega leta smo bili povabljeni v osnovno šolo Simona Jenka, Smlednik. Župan Nejc Smole je takrat na krajši slovesnosti izročil pogodbo za gradnjo prizidka k šoli izbranemu izvajalcu del, direktorju podjetja Tipo investicijske gradnje, Robertu Štruklju. Prizidek v vrednosti 1,2 milijona evrov bo največja občinska investicija na področju družbenih dejavnosti letos. In obljuba, zgrajen bo do konca leta, v uporabo pa bo predan prihodnje leto. Dejansko se je v novem šolskem letu reševanje prostorske stiske v osnovni šoli Smlednik izkazalo za več kot utemeljeno. Dva razreda prvošolarjev. In kakšno je stanje na terenu po dobrih 4 mesecih? Ja, dela so se začela na prizidku, se pravi 22.6. Takrat je bila uvedba v delo, izvajalec ima pol leta časa, da prizidek in pa tudi samo rekonstrukcijo izvede, tako da rok za vse, izvedbo vseh del je 22.12. Zdaj trenutno smo nekje 3 tedne do meseca v zaostanku. Izvajalec sicer trdi, da bo z različnimi materiali in pa z tem, da bo povečal ekipe na objektu, zamudo še ujel. Smo pa v bistvu načrtovali projekt tako, da smo v bistvu rekonstrukcijo obstoječega objekta že izvedli do 1. septembra, ker cilj je bil namreč, da v obstoječe prostore, se pravi v naravoslovno učilnico, že lahko s 1. septembrem otroci gredo k pouku. Tako da smo lovili zadnji rok in dejansko nam je uspel do konca avgusta to uporabno dovoljenje za prvo fazo pridobiti. Glavni razlog za zamude v tej drugi fazi pa je pomankanje delovne sile, s katero se spopada glavni izvajalec del podjetje Tipo investicijske gradnje. Ti gradbeni izvajalci so zelo, zelo zasedeni, kar pomeni, da očitno v Sloveniji zadnje čase zelo, zelo veliko gradimo. To je v bistvu največji problem. No? Kaj pa cena bo šla skozi, recimo? Zaenkrat se kaže, da ja. Pogodbena vrednost je skoraj 1.100.000 evrov, končna vrednost projekta pa se bo bržkone povzpela na 1.200.000 evrov. Dobrega 500.000 evrov bo primaknilo Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport. Prav v teh dneh je občina objavila tudi javno naročilo za dobavo in vgradnjo opreme za prizidek, ki bo letošnja največja investicija občine v družbene dejavnosti. Tako bodo zagotovljeni pogoji za dvooddelčno 9-letno osnovno šolo. Ja, rekli bomo, da imamo 3 čisto nove učilnice za otroke 4. in 5. razreda, da imamo 3 nove kabinete za učitelje, 2 klasična kabineta, enega za specialno pedagogiko. Rekli bomo, da imamo nek kvaliteten prostor tudi za druženje otrok pred samimi učilnicami. Se pravi, dobili smo novo naravoslovno učilnico, nov kabinet, povezali smo star in novi del z povezovalnim hodnikom. Tako da ja, se mi zdi, da smo pridobili kar še nekaj. Ja, pa povečali smo jedilnico, no, kar se mi pa zdi, da je tudi zelo pomemben podatek. Na zahodni strani šolskega poslopja bo urejeno tudi 18 parkirnih mest, ob prizidku pa manjšo zelenitev in ureditev povoznih površin. Z izgradnjo prizidka in z energetsko sanacijo šole in telovadnice pred leti bo tako zaključen skoraj 2-milijonski cikel vlaganj v to osnovno šolo. Po 3 letih premora smo bili spet povabljeni na Kostanjev piknik medvoških socialnih demokratov. Tokrat ni je bil nekaj posebnega, tudi zato, ker sta bila prisotna kar 2 najvišja predstavnika te stranke v Sloveniji, aktualna predsednica socialnih demokratov Tanja Fajon in eden od nekdanjih predsednikov, dr. Igor Lukšič. Oba sta si dom ustvarila v naši občini. Slednji je sicer že dolgo nazaj celo kandidiral za medvoškega župana. Stranka se tako na občinski kot na državni ravni sooča z 2 izzivoma, pravi Fajonova. Povrniti zaupanje ljudi nazaj v politiko in jih prepričati, da njihov glas na volitvah šteje. Politolog, profesor na Fakulteti za družbene vede, med drugim tudi nekdanji šolski minister, v našem koncu znan tudi kot rotarijec, dr. Igor Lukšič, je bil predsednik socialnih demokratov od leta 2010 do leta 2014.
Evroposlanka Tanja Fajon pa je na čelo stranke stopila pred dobrim letom dni. Zdaj, jaz sem priseljena v Medvode pred nekaj, mogoče dvemi, tremi leti. Se zdaj počasi navajam in zelo imam rada to življenje v Medvodah. Res je naključje, da so oba z Igorjem Lukšičem v tej občini doma. Sem vesela, da je tako, sploh ko se takole na tržnici srečamo. Jaz upam, da prihajajo boljši časi, tudi za socialne demokrate v tej občini. Zdaj dobivamo na nacionalni ravni veliko več podpore, pripravljamo se zelo pospešeno in dobro na volitve, tako organizacijsko, predvsem pa vsebinsko. Dejstvo je, da v Medvoškem občinskem svetu v tem mandatu ni prav nobenega predstavnika socialnih demokratov. So prav stranke so instrument, ki je izumljen za nacionalno politiko in se ta moč strank in nekako zaupanje ljudi v velike tradicionalne stranke ne preslika potem tudi v lokalno skupnost. Tle vendarle bolj šteje to, kaj, koliko ljudi nekdo pozna, kako široka je njegova družina, se pravi, koliko je ugnezden v samo lokalno skupnost. V zadnjih treh mandatih je imela stranka socialnih demokratov v občinskem svetu po enega svojega predstavnika. V mandatu 2006-2010 je bila to dr. Urška Repnik, ki je bila na naslednjih volitvah izvoljena na nestrankarski listi Glas. Socialne demokrate pa je zastopal Dušan Brekić, poleg pokojnega Aleksandra Bartola tudi eden vidnejših članov te stranke v preteklosti. Na volitvah 2014. leta pa je bil v občinski svet izvoljen Goraz Šturm, ki je konec mandata iz stranke izstopil. Na zadnjih lokalnih volitvah leta 2018 pa so socialni demokrati ostali celo brez svojega zastopnika v občinskem svetu. Dejstvo, ki potrjuje prej rečeno, kar 18 članov občinskega sveta od skupaj 23 jih je namreč z nestrankarskih list. Sej Medvoškega občinskega sveta Lukšič sicer ne spremlja. Ampak predpostavljam, da po rezultatih, kar je občina samostojna, da se vendarle to pozna, da nek razvoj v občini poteka, je pa seveda priložnosti in ljudi, ki bi verjetno lahko to še dodatno pomagali delati boljš, bistveno več, kot jih uspe ta garnitura angažirati. Dr. Igor Lukšič je kandidiral na lokalnih volitvah leta 1998 in to za župansko mesto, vendar med Medvoščani prav velike podpore ni dobil, le dobre 3% vseh glasov. Že sicer se je iz vrst socialnih demokratov kot županski kandidat doslej najbolje odrezal Alojz Izlakar in to na prvih lokalnih volitvah leta 1994 s 13% glasov. Na zadnjih treh lokalnih volitvah pa nimajo svojega županskega kandidata. Dvakrat so podprli kandidaturo Stanislava Žagarja, na zadnjih leta 2018 pa prav tako kandidata nestrankarske liste za napredek krajev občine Medvode Tomaža Kuralta. Jaz priznam, da je bila to ponesrečena poteza. Že takrat nisem bila toliko upeta, da bi poznala dobro kandidata in razmere. Zdaj se bistveno bolj angažiram v Medvodah, da bi tudi v tem kraju res vse ljudi, ki želijo nam pristopiti, deliti z nami svoje kritike, mnenje, sooblikovati program, ki je zdaj v postopku, da se nam pridružijo. Socialni demokrati imamo odprta vrata, upam, da bomo do občinskih volitev našli tudi v Medvodah dober nabor kandidatov, zagotovo pa tudi kandidata za župana. Da je pred nami zgodovinsko leto, ne le po številu volitev, državne, lokalne in predsedniške, ampak zgodovinski tudi potem, tako Fajonova, da Slovenija drvi v napačno smer. Se mi zdi, da ko gre za spoštovanje pravne države, demokracije, ko gre za spoštovanje neodvisnih institucij, medijev, da smo na napačni poti. Tu zamerim in očitam predsedniku vlade tudi neko ignoranco in nespoštovanje do ljudi. Največkrat slišan apel na njenem popotovanju po Sloveniji in druženju z ljudmi v zadnjih mesecih, podobno kot tokrat v Medvodah pa, dajte že nekaj narediti za to Slovenijo, kar je za njo velika odgovornost. Socialni demokrati zato sledijo dvema izzivoma. Velja za Medvode enako kot za katerokoli drugo mesto, dobiti zaupanje ljudi nazaj v politiko, to je za neko verodostojno držo.
pa na drugi strani ljudje prepričati, da njihov glas na volitvah šteje. 11. volilni okraj 3. volilne enote, kamor poleg občine Vodice in dela mestne občine Ljubljana sodi tudi naša občina, velja za težko izvoljiv okraj. Največja podpora pa tradicionalno pripada Slovenski demokratski stranki. Na zadnjih 3 državnozborskih volitvah je glasove za socialne demokrate nabirala sicer neuspešno Irena Kuntarič Hribar. Recept za uspeh socialnih demokratov na prihodnjih volitvah, državnih in lokalnih, pa je? Ja, predvsem se morajo angažirati ljudje, ki mislijo iz kraja kaj narediti, ki verjamejo v Medvode, in jaz verjamem v neko dolgoročni angažma. Ni zadost, da se angažirajo samo pred volitvami, ampak morajo biti tudi v nekih društvih aktivni, ampak tako srčno, jaz v to verjamem. Si želim, da bi se angažiralo bistveno več ljudi, tem okrog 40 let, se pravi, ki že imajo neke izkušnje, voljo in energijo, da bi to državo premaknili naprej. Moja iskrena želja in tudi ambicija je, da na kandidatne liste uvrščamo ljudi, ki si prvič iskreno želijo položaj, ali je to v parlamentu, ali je to v občinskem svetu, ki želijo delati, s katerimi želimo deliti naše vrednote, solidarnosti, spoštovanja, zagovarjanja socialne demokracije. To imam predvsem v mislih enakosti, ko gre za javni zdravstveni sistem, javno šolstvo, javne sisteme, da imajo vsi ljudje enake možnosti. In seveda želim tudi z novimi obrazi, z neko svežo energijo, z obljubami, ki bodo tudi izpolnjene, dobiti nazaj zaupanje voljivk in voljivcev. Malo za šalo, malo za res. Kostanjev piknik je bil dan potem, ko je predsednik države Borut Pahor napovedal državnozborske volitve konec aprila prihodnje leto. Milan je neverjetno, drži to organizacijo tle v Medvodah že vrsto let, kljub temu, da neke širše podpore ni, tako da je za pohvaliti to njegovo aktivnost. In neverjetno je to ugotovo, da kdaj bo predsednik razpisal volitve in je že takoj naredil štant. Tako neka telepatija zgleda, da mu ni tuja. Ne, te kostanjevi pikniki po Sloveniji trajajo že kar nekaj časa in to čisto na ključi. Nima nobene veze s tisto napovedjo o volitvah. Po Kostan v Žerjavico ali zakaj je ravno Kostan? Ravno Kostan zaradi letnega časa. Kostan je zdaj aktualen. Milan Šobot je vodenje občinskega odbora socialnih demokratov prevzel pred 11 leti. Dejansko se v zadnjih 3 letih o medvoških socialnih demokratih ni kaj dosti slišalo. Glede na to, da nimajo svojega predstavnika v občinskem svetu, županski kandidat, ki so ga podprli, pa je onemel, smo morda pričakovali v tem času vsaj kakšno izjavo za javnost. To, da nismo v občinskem svetu, seveda se pozna. Izjave nismo dejali zato, ker skratka nekega velikega uspeha v tem ne, čeprav bi se moglo slišati glas, to se absolutno strinjam, mogli bi se vedeti, da smo, da spremljamo, da smo prisotni. Ja, socialni demokrati smo vedno za vse smotrne pa pametne predloge. In še, če so seveda v skladu z njihovim programom. Torej, zanj spornih odločitev v občinskem svetu ni bilo? Ne vem. Glede na to, da v občinskem svetu je absolutna večina, tudi če bi, ne vem, še to kritiziral, bi pa bilo fajn, če bi pokritiziral kdaj pa kdaj, je nesmiselno karkoli sprožiti, ampak mislim, da bi se sam zameril velikima, zato sem rajš tih. Tanja Fajon se je kasneje udeležila tudi prireditve ob rojstni hiši komandanta Staneta v Pirničah. Pretekli konec tedna smo se namreč spominjali obletnice njegove tragične smrti. V soboto popoldan, torej pred njegovo rojstno hišo, v nedeljo pa v Lokvah, kjer je ob preizkušanju orožja, ki so ga slovenskim partizanom pošiljali zavezniki, komandant Stane tudi umrl.
Na obeh slovesnostih so se govorci zauzeli za ohranjanje partizanskih vrednot in ustreznega spomina na rodoljubne borce za svojo domovino. V času, ko se kar vrstijo besedni boji o pomenu in dogodkih med in po drugi svetovni vojni, je Medvoška zveza borcev pripravila kar nekaj komemoracij za padlimi in umrlimi. S posebno slovesnostjo so se pred njegovo rojstno hišo v Spodnjih Pirničah spomnili na komandanta Staneta, oziroma Franca Rozmana Staneta, ki je tragično umrl leta 1944 in takoj postal tudi legendarna oseba druge svetovne vojne. Kot je bilo povedano, je za nastanek mita potrebno upoštevati tudi medvojni čas njegove smrti. Že s tem je postal legenda, umrl pa je tudi v pravem času, da je mit lahko nastal. Torej v času penjanja slovenske partizanske vojske v enotno Jugoslovansko, v tem procesu pa je bilo na slovenski strani le malo zadovoljnih. Tokratno spominsko slovesnost so počastili tudi pripadniki 132. gorskega polka slovenske vojske iz Bohinjske Bele. Za odličen kulturni del pa sta poskrbela Anica in Jure Horvat iz odra Treh herojev Pirniče. Na tej slovesnosti je bila prvič prebrana tudi pesem o komandantu Stanetu, ki jo je napisal Vinko Mendendorfer. On pa je vijugal med svincem kot med dežnimi kapljami in se naučil, kako se je treba umikati in napadati in umikati in napadati in umikati in zmagati. Svoj del k spominjanju na komandanta Staneta so dodali tudi pevci mešanega pevskega zbora Zlata jesen Medvode ter slavnostni govornik na prireditvi, predsednik Medvoške borčovske organizacije Vladimir Bertoncelj. Ta je v svojem razmišljanju omenil sprevračanja in potvarjanja zgodovine ter ustvarjanja lažnih zgodovinskih mitov, s čemer se ukvarja sedanja oblast. V svojem žaljenju ljudi ter blatenju in sprevračanju lastne zgodovine partizanske poveljnike in voditelje nenehoma označuje za množične morilce ali pa za komunistične klavce in podobno. Saj na svoji kolaborantski strani ne morejo najti niti ene svetle točke, ki bi jo lahko hvalili, slavili in opevali, tako kot pesmi opevajo komandanta Staneta. In tudi takrat, ko je vsak rojen iz matere prestrašen kot otrok pred prepadom, je on ostal heroj. Z veseljem sporočamo, da je Mednarodna komisija Pro PR Globe Awards odločila, da letos priznanje za doprinos k razvoju področja odnosov z javnostmi prejmeta tudi dva ugledna slovenska komunikacijska strokovnjaka. Eden od njiju je tudi voditelj naših novic, Aleksander Salkič, direktor korporativnega komuniciranja v Petrolu. Nagrado je prejel, ker svojim etičnim delom in znanjem skozi različne projekte doprinaša k boljši percepciji in pozicioniranju področja odnosov z javnostmi na lokalni, nacionalni in globalni ravni. Več pa naslednjič. Leto dni je minilo, kar je po naših krajih vozil avtomobil z napisom Prostofer. Je glavni akter dvoletnega projekta LAS Zapeljamo vas, ki je eden od 13 projektov izbranih za sofinanciranje na tretjem javnem pozivu lokalne akcijske skupine za mesto in vas. V tem konkretnem projektu je vodilni partner javni zavod Sotočje Medvode, sodelujeta pa še občina Medvode in center starejših Dios. Skupna vrednost projekta je slabih 26 tisoč evrov. Od tega lastnih sredstev dobrih 8 tisoč evrov, ostalo pa je še leto dni sofinancirano s sredstvi Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja. In kaj govori statistika projekta LAS Zapeljamo vas po letu dni, torej po prvi fazi dvoletnega projekta? Do danes se je opravil 201 prevoz, tako da tole bo 202 prevoz danes lere. Kar se pravi, če odštejemo vikende pa dela proste dni, praktično vsak dan vsaj en prevoz v poprečju govorimo. Drugače imamo pa tudi dnevno tudi po tri ali več včasih. No. Voznikov je dovolj oziroma je tistih oskrbovancov oziroma potrebe najbrž kar dovolj glede na številke? Ja, moram reči, da sem bil jaz presenečen že tako je pozitivno, se pravi, že prvi teden projekta je bil zafilen, zapolnen s prevozi. Tako da očitno je velika potreba potem. Kar se tiče šoferjev, jih imamo
19 registriranih, od tega jih samo 10 dejansko izvaja prevoze. No. Tako da tukaj so še zmeri, se obračam na občane, če bi kdo želel, se še zmer lahko obrne na nas, na mladina@zavcotoče.si, da če bi se kdo želel še prijaviti za prostovoljnega voznika. Drugač pa načeloma res vse laufa brez težav, tako da smo zelo zadovoljni. Gre za projekt, ki je v svoji osnovi podoben vseslovenskemu prostovoljskemu projektu za mobilnost starejših Prostofer zavoda Zlata mreža. Le da v tem projektu starejši, ki druge možnosti nimajo, po nujnih opravilih brezplačno odpeljejo ne le vrstniki, ampak vozniki prostovoljci različnih poklicev, statusov in starosti. Moram reči, da glede na to, da je na tem našem območju ogromno starejših ljudi, predvsem ženskega spola, vem, da jih je precej, ki ne vozi avtomobila oziroma jih ne morejo več in da bi rabile pomoč v prevozu, zato sem se odločil, da jim bom pomagal, koliko lahko pri svojih letih in mislim, da je proba v letošnjem letu kar uspela. Tokrat se je odpravljal na svojo 13. vožnjo. Ob 12. sem dogovorjen z gospo, ki stanuje tle blizu te hale v Kebetovi ulici. In me čaka ob 12. uri in je predvidena vožnja v Ljubljano, ker mora iti na Cankarjevo ulico, ker bo dvignila slušni aparat za ušesa, potem morava iti v lekarno, potem morava iti v trgovino in banko. Starostniki, ki potrebujejo prevoz, lahko pokličejo na brezplačno številko 080-1010 vsak delovnik med 8 in 16. Priporočljivo je vsaj 3 dni pred načrtovanim prevozom. V komunikacijskem centru bodo zabeležili podatke in lokacije želenega prevoza. Vozniki prostovoljci prevoze opravljajo praviloma od ponedeljka do petka med 8 in 16. uro, izjemoma pa se lahko dnevi in ure tudi prilagodijo potrebam. Upravičenci ostajajo isti, poti, kamor ne bi jih peljali, ostajajo iste. Ali kako? Ja, poti so, se pravim, tako, kot je bilo rečeno, kot je rekel že predhodnik, se pravi, večinoma občina Medvode, beležimo pa zelo veliko prevoza v Ljubljano, se pravi, poliklinika, UKC in tako naprej. Tako da tega je kar dost. Seveda, kar se tiče pa samih strank oziroma ljudi, ki potrebujejo prevoz, so pa to ranljive skupine starejših. Tako da zdaj v drugi fazi bomo spet malo povečali tudi promocijo, da bo mogoče še to še prišlo do unih, ki še ne vejo za to, pa bi radi izkoristili oziroma potrebujejo tako storitev. Tako da apeliram na vse, ki to potrebujete, da izkoriste. Tudi vi kdaj sedete za volan? Ja, tudi jaz pa sodelavec Simon sva že izvajala vožnje, predvsem takrat, kadar teh registriranih starih prostovoljnih šoferjev ni, tako da sva tudi midva že izvajala prevoze, predvsem v Ljubljano. Enoletne izkušnje medvoškega prostoferja enih in drugih so torej običajno pozitivne, ob redkih izjemah. Zahvale skor vedno so zelo, zelo pozitivne te stranke, ki jih vozimo. No. Tako da, tako kot je že predhodnik rekel, velikrat tudi ponujejo, ne vem, plačilo, ne vem kaj, ampak pač tega ne vzamemo, ne, ker je to narejen brezplačno. Tako da smo veseli lepih besed. Smo imeli pa tudi, na žalost, tudi kakšno slabo izkušnjo, se pravi, z strani, v bistvu bilo sta bila samo dva taka primera, no. Strani dveh občank, ki sta pač sta se res grdo obnašali do punc v klicnem centru, no, tako da smo mogli pol, ko se je to tokrat ponovili, jih tudi obvestiti, da pač za njih prevozov ne bomo več upravljali. Po drugi strani se nam je tudi zgodilo to, da je, ko je prišel šofer na neko lokacijo, se je tam pokazal, da ima gospa nek luksuzen Mercedes in tako naprej, tako da smo tudi pač povedali, da za koga je to mišljeno, pa da se to ne izkorišča, predvsem pa tudi, da nismo taksi služba, ampak da res peljemo tja, kjer se pravi zdravniška oskrba, trgovina, lekarna in tako naprej. To pa brezplačno? Brezplačno je vse. Skratka, želja je, da bi bila brezplačna storitev na voljo tistim, ki jo dejansko potrebujejo. Ljudje, ki ne morejo sami voziti, ki nimajo avtomobila, ki nimajo sorodnikov ali v bližini, da ni prometa ali avtobusa, te ljudi so res odrezani od sveta in
imam strah ali se bojim, da niti ne vejo, da imajo to možnost. Zato bi mogoče bilo pametno še malo bolj oglaševati to zadevo. Članska ekipa Brinox Medvode je v šestem krogu druge slovenske košarkarske lige na domačem parketu zabeležila še drugo zaporedno zmago v sezoni. Z 64-59 je bila tokrat boljša od ekipe Žavtasti Troti. Končalo se je evropsko prvenstvo v 25-metrskih bazenih, kjer je slovenske barve zastopal tudi Peter John Stevens. V svoji paradni disciplini 50 metrov prsno se je uvrstil v nedeljski finale in tam svojo najboljšo predstavo v Kazanu in izidom 26-19 osvojil sedmo mesto. Čez mesec in pol ga čaka še svetovno prvenstvo. V slovenskih kegljaških ligah je bil odigran peti krog. Hidro, ki nastopa v prvi B ligi Zahod, je igral v Ljubljani in izgubil proti Taborski jami 7-1. V ljubljanski ligi sta obe medvoški ekipi zmagali, Hidro 2 je doma slavil proti Poštarju, Hidro 3 pa v Gosteh proti ekipi Dela. V preteklem tednu so medvoški policisti obravnavali dve prometni nesreči. V Zbiljah je povzročitelj pobegnil, vendar so ga izsledili in bo zoper njega uveden hitri postopek pri prekrškovnem organu. V Medvodah pa je obravnavana prometna nesreča imela manjše posledice in so policisti izdali obvestilo o odstopu od ogleda prometne nesreče. Več dela so imeli policisti s kaznivimi dejanji. V Zbiljah so zlikovci vdrli v informacijski sistem. Pri iskanju storilca pa so se policisti poslužili mednarodnega sodelovanja za izsleditev. V Pirničah je nekdo ponaredil listine, v Medvodah pa so ponaredili denar. Na Zgornji Senici se je zgodila tatvina, v Medvodah pa vlom v stanovanski objekt. Vlom v gradbeni kontejner pa se je zgodil v Zgornjih Pirničah, drzna tatvina pa v Valburgi. Družinski člani so se sprli v Medvodah. Spet pa sta mladoletnika nedovoljeno odšla iz vzgojno-varstvenega zavoda Smlednik. Po nekaj obvestilih so ju izsledili in predali nazaj uslužbencem vzgojno-izobraževalnega zavoda. Vlomilci so v tem obdobju zelo aktivni, zato bodite pozorni in če opazite sumljive osebe, ne odlašajte s prijavo policiji, saj boste morebiti prav svojim klicem preprečili kaznivo dejanje. Verjetno ste že opazili, da policisti v teh dneh izvajajo akcijo Slovenija piha nič nič. Upoštevajte prometne predpise in za volan sedite trezni. Upoštevajte tudi ukrepe za preprečevanje bolezni COVID-19. Število bolnih ni zanemarljivo in zagotovo ne želite biti med njimi ali biti vzrok za to, da kdo drug zboli. Poslovne uporabnike pa policisti opozarjajo, da med poslovnimi subjekti v mednarodnem poslovanju, ki komunicirajo preko elektronske pošte, opažajo organizirano kriminalno mrežo storilcev, ki vdrejo v elektronsko pošto. V nadaljevanju pa se postavijo med vas in vašega poslovnega partnerja, s katerim komunicirate. Z minimalno spremembo elektronskega naslova, ki je v večini primerov oškodovanci sploh ne opazijo, tako sprejemajo elektronsko pošto, ki je namenjena vašemu poslovnemu partnerju. Sporočilo potem priredijo in tudi partnerju pošljajo prirejeno pošto. Prevaro, običajno žrtve prevare, opazijo šele, ko opravijo nakazilo na tuj poslovni račun, poslovni partner pa plačila ne prejme. Zato bodite pozorni na malenkosti, kot so zahteve, da spremenite predhodne dogovore, kot so roki plačil in višina nakazil. Ne odgovarjate z reply oziroma odgovori, ampak prejemnika izberite iz vašega imenika, še posebej pa bodite pozorni, če poslovni partner spremeni številko IBAN, poslovni račun ali celo državo poslovnega računa. Kje dobite takšne in podobne informacije, pa seveda tudi že veste, na Facebook strani Policijske uprave Ljubljana. Z redno tedensko črno kroniko se tokratne novice med vodami končujejo. Ostanite zdravi in predvsem prijazni eden do drugega. Se vidimo čez teden dni. Nasvidenje.